Mene bi zanimalo različno mnenja o vejah satanizma. Jaz vem za tale spiritualni satanizem, ki se osredotoča na osebnostni pa duhovni razvoj, pa ima eni imajo satana samo simbolično, drugi ga imajo za boga, ne. Pol je še teistični satanizem, ki se tudi osredotoča na duhovni pa osebnostni razvoj, ima pa satana za boga. Pa ima še ateistični satanizem, ki ima satana tako simbolično kot osebnostni razvoj, pa tudi nekateri se poglabljajo v duhovni razvoj. Pa imaš še tale, kako je že, antikozmični satanizem, ki ima tudi satana za boga. Samo antikozmičnem satanizmu jaz ne vem kaj dosti, ker nisem kaj dosti prebrala, pa tudi imam tak mal predsodek zaradi Dissection. Ne vem, če so zgodbe o Dissection resnične ali niso, ko so pripadniki tega antikozmičnega satanizma. Pa vem še za venomski satanizem, ki obstaja tudi v Sloveniji, ki imajo tudi satana za boga in se poglabljajo v ta duhovni in osebnostni razvoj. Samo mene zanima različno gledišče o tem, če kdo kaj več prebral, jaz sem prebrala kar dost, pa se tudi dost ne spomnim, da bi zdaj tako v videu govorila o tem, ko bi preveč cajta trajalo, da bi bila preveč cajta tiho vmes. Po pa me še to zanima. Lucifer pa Satan. Eni imajo svoje gledišče, Luciferja pa Satana za isto entiteto, eni pa za dve različne. Jaz smatram Luciferja in Satana za dve različni entiteti. Recimo, Satan izvira iz Seta, Šajtana, Suteka, pri nekaterih iz Pana. Lucifer pa izvira iz Azazela. Me zanima različno gledišče o tem, kaj ima kdo kaj o tem zapovedal, če so vam kaj razgovorili v komentarjih, če bo kdo tak, ki je to spremljal, pogledal video.